Ogledali si bomo, kako neko barvno sliko, recimo kot je tale, narediti deloma črno-belo, deloma barvno. Za začetek predlagam, da si iz vašega pametnega telefona prenesete kakšno sliko, ki ste jo sami posneli, in ta slika naj bo čim bolj barvita, naj bo čim več barv noter, kjer želite en element, ki je barvno pisan, izpostaviti. Recimo, jaz hočem tukaj tega dojenčka izpostaviti in rad vam bi pokazal, kako to v paint.netu narediti. Se pravi, za začetek, dajmo v bistvu odpreti to našo sliko. Se pravi, sliko imam preneseno v prenosu, bom dal desni klik in za odpiranje uporabi paint.net. Seveda lahko podobno tako naredite, da kliknete datoteka po odpri in boste odprli. Kakšen je zdaj trik? Najprej moramo desno spodaj, kjer imamo sloje, ustvariti kopijo te plasti. Zgornjo plast bomo v bistvu spremenili v črno-belo plast in to plast bom pod orodjem preimenoval, se pravi, bom napisal črno-bela, pa pritisnil OK. Torej, nahajam se na črno-beli plasti, ozadje je še zmeraj tako, kot je, in zgoraj grem pod prilagoditve ter naredim to plast črno-belo. Kaj se je zdaj zgodilo? Slika, kot kaže, je črno-bela, v bistvu je to samo zgornja plast, zdaj sem jo sklopil, vidite pa nazaj v klopu. In zdaj enostaven trik je, da vi vzamete radirko, določite ustrezno debelino radirke in brišete po zgornji plasti tiste stvari, za katere želite, da ostanejo v barvah. Pokažem to tako, da bom sklopil spodnjo plast. Vidi se zdaj, kako zgornjo plast brišem deloma. In pri tem se prikazuje spodnja plast, ki je še zmeraj v barvah. Samo to morate narediti, bodite dovolj pozorni, se pravi, zumirajte ustrezno. Če se slučajno zmotite, recimo, da greste čez vaše telo, potem razveljavite in poskusite z bolj finimi nastavitvami, se pravi, z manjšimi nastavitvami, lepo natančno pobrisati. Se pravi, tukaj je potrebna potrpežljivost, ampak če boste natančni, potem bo tudi končni izdelek veliko boljši. Kar pa bom sedaj naredil v hitrem postopku. Ko enkrat končate z brisanjem črno-bele plasti, zgornje plasti, morate samo še shraniti sliko, se pravi, datoteka shrani kot. Pazite, da spremenite vrsto datoteke, naj bo zdaj to vrsto datoteke JPEG. Napišite črno-bela slika in to, kar sedaj shranite, oddajte tudi v spletno učilnico. Kvaliteta pa lahko ostane enaka, kot je v originalu.